Sem Katja Zrimšok, delam izdelke iz stekla in sicer pod blagovno znamko Nice Art. Izdelujem jih pa v dveh tehnikah, v tehniki fuzije pa v tehniki vitraža Tiffany. Z rokodelstvom sem se kar nekaj časa, več kot 10 let, ukvarjala usporedno z mojo osnovno zaposlitvijo, vendar tako s določenim časom to ni šlo več, zato sem se odločila samo za rokodelstvo in je to en tak fin pobeg, en tak luštan ustvarjalen svet, tako da, kar se tiče mene osebno, je siguran to fino, da je to tehnika, ki ti da en tak zadovoljstvo, ki ti da eno umiritev, tako da zaenkrat je, zdaj je to moj, tudi moj posel, ne samo moj hobi. Izdelke pod mojo blagovno znamko Nice Art se lahko kup v spletni trgovinci Nice Art, imam svoj Facebook pa Instagram profil, sami izdelki fizično se pa nahajajo že zelo dolg časa v rokodelskem centru v Škofja Loki. Zraven v Škofja Loki sem dodala še izdelke v trgovinco Rosamunda in v cvetličarno Flora. Večkrat se pa udeležujem tudi ustvarjalnih sejmov, na katerih se lahko potem na stojnici kupi izdelke.